Ej, folk, preden začnem z videom, hitra reklama. Zadnje čase snemam video s to kamerco in moram reči, da mi je ful všeč. Čakajte, vam jo pokažem. Evo, to je ta zadeva. Tako da, če opazite kakšno razliko v kvaliteti prej videa in zdaj, je, to je to. Kliče se DJI Osmo Action. Je precej podobna stvar kot GoPro, snema isto v 4K, 60 frame na sekundo. Glavna razlika, ki jo ima od GoPro-ja, glavna prednost, je ta sprednji ekran. Ne morem opisati, kako je ta stvar koristna pri vloganju in podobnem. Odkar sem jo kupil, uporabljam samo še to za vse. Slika je ful lepa, stabilizacija je čudovita. Evo, to je test mikrofona na kamerci. Mislim, da za vloganje je to čisto super. To je stabilizacija, ko hodim. To je stabilizacija, ko tečem. V glavnem, če ste gledali za kaj podobnega, imajo zdaj 100 evrov popusta na njihovi trgovini. Ampak velja samo do 12. aprila, to je do nedelje. Sorry, nisem vedel prej, če ne bi prej povedal, res. Včeraj sem to opazil in sem rekel, če mislim, daj dati to reklamo notri, je zdaj čas. Tako da, če komu prije ta podatek prav, je link dol v opisu. Ajde, zdaj pa video. Že ki bi v zadnji odnosih, sem se odločil narediti nekaj sorodnega. Nekaj časa nazaj sem se namreč spotaknil ob spletno stran pravila dejtanja. Tako da, to so ene izmed pravil dejtanja. Ker mlade učijo, kaj nikoli ne bi smeli početi. Tipi. 33 pravil je in vsako se začne za fant ne sme, ker kot vemo smo fanti edini sposobni neprimernega obnašanja v razmerjih. In pa edino prav je, da se probleme v odnosih obravnava samo iz ene strani, sploh glede na to, da projekt sponzorira ministrstvo za enake možnosti. Evo, oba spola imajo enako možnost prebrati, kaj fanti ne smejo početi v odnosih. Je, enakost! V glavnem najprej so fizična pravila. Fant te ne sme nikoli udariti. Načeloma smiselno pravilo, čeprav ta nikoli mi je spet malo tako. Kaj če ona tebe prej udari? Kaj če te napade z nožem in ga lahko zbiješ iz rok? Ali moraš tudi takrat probati rešiti problem z besedami medtem, ko te ona zabada? Ali pa je to samo mišljeno kot namig za punce, veš? Ej, fant te ne sme nikoli udariti, tako da ti ga kar, ker ti ne sme vrniti. Ampak okej, okay, ja, načeloma ne tepst folka. To pravilo je recimo okej. Okay. Fant te ne sme brcati, klofutati, te ščipati ali daviti. Kaj, ni to pravilo že nekako pokrito s prejšnjim? Koliko mi tle zmanjkovalo idej, da se že pri drugem ponavljajo? In pa ščipat ali David, kaj če je ona za? Kaj, grob seks je ponovem splošno prepovedan med dejtanjem. Do poroke samo misionarca. Fant te ne sme močno zagrabiti in potem ne spustiti. Kaj? Ni to bizarno specifično pravilo? Kaj, imajo punce ful težav s tem? Ej, ne morem priti ven na kavo, moj me je močno zagrabil in me že 3 ure ne spusti. In pa tudi, to zveni na polno kot nekaj povlečeno ven iz nekega romantičnega romana, kot nekaj, kar si ženska želi. Zagrabi me, Alejandro, močno me zagrabi, nikoli me ne spusti. Mislim, ne pravim zdaj, da je okej zagrabiti neko neznanko na ulici, ampak tvojo punco močno zagrabiti zveni kot nekaj, kar ji bo načeloma všeč. In če ne, ti bo že povedala, mislim, ne vem, če ste opazili, ampak ženske imajo sposobnost govora. Žal. Fant te ne sme vleči za lase ali ti jih celo puliti. Okej, spet grobi seks prepovedan zgleda. Mislim, valjda ne pretepat punce, ampak tukaj zbirajo res najbolj seksualne primere zgleda. Kot da je ena ženska šla čez en kup porničov in zdraven delala zapiske. Okej, to ne, to ne. To mogoče, samo če ne rabim biti jaz zgoraj. Fanti ne sme reči, da si sama kriva za to vrstno obnašanje. Ti si me pripravila do tega. Kaj je važno, kaj ti reče? Če te pretepe z brca in davi, je čisto vseeno, če na koncu reče, da si ti kriva ali pa ej, sorry, totalno moja napaka. Malo me je zaneslo, ko si rekla, da ni več kruha. Človek je psiho, zbeži. In zdaj so pa na vrsti emocionalna pravila, kjer bomo zvedli, da... Fant, ne smi žaliti tvoje inteligence, zunanjosti, frizure ali postave. Ja, okej, kaj če si zaslužiš? Če ti nekdo ves čas govori, da si grda in umna, pol, je normalno, da se vprašaš, zakaj smo sploh skupaj. Ampak če ti tip reče, draga, rad te imam, ampak to, kar se zdaj pribila, je bolj neumno kot vsi Cimirotičevi citati skupaj. Pol ne vem, mogoče je bilo pa res glupo. Ali pa kaj recimo, če se punca ostriže na feministko? Kaj, ko te vpraša, če ji paše, jo moraš najprej pustiti in komaj pol odgovorit. Drugače ja, če se vaša punca ostriže na feministko, to je pravilen odziv na tako situacijo. Fant ti ne sme groziti. Če me boš pustila, te bom ubil. Ja, okej, okay, samo to ni njih pravilo dejtanja, to je bolj pravilo na splošno. Ne groziti ljudem življenjem, prosim. Fant te ne sme po krivem ves čas obtoževati, da ga varaš.
Kaj ni tukaj ta pod krivem malo odveč? Mislim, tudi če te obtožuje in ga ti dejansko varaš, ni vse najbolj rožnato v tem razmerju. Fant, ti ne sme dajati ultimatov. Prijateljica ali jaz? Ja, to, da ti pripoveduje se dobivati s prijateljcami je zelo slab znak, ampak drugače eni ultimati so dokaj normalna stvar v razmerjih. Že samo to, da si z nekom v razmerju ponovadi pomeni, da če boš imel kaj s kom drugim, te bo verjetno pustil, kar je ultimat. Pa tudi pijača ali pa jaz, droge ali pa jaz so ultimati. In folk ti ima pravico postavljati, ker nimajo nobene dolžnosti biti s tabo, isto kot ti nimaš dolžnosti biti z njimi. Fant, ti ne sme določiti, kaj lahko oblečeš in česa ne. To je res ženski problem? Smo res tipi tisti, ki se pritožujemo, kako ste oblečene, ko je čas za iti ven? Fanti ne sme določiti, o čem lahko govoriš in o čem ne. Ja, vemo. Mislim, če bi tipi lahko vplivali na žensko govorjenje, bi to bil bistveno lepši svet. Fanti ne sme preprečevati druženje s prijateljicami in prijatelji. Zdaj, to je res, ampak po mojih izkušnjah je to predvsem domena zmešanih punc. Verjamem, da to počnejo tudi tipi, ampak jaz osebno tega še nisem videl. Fant, ti ne sme določiti, kaj lahko počneš, ko greš ven. Ja, lahko, dokler so normalne zahteve. Ne vem, recimo, če ti reče, da ne daje svoje telefonske drugim tipom, je okej. Če ti reče, ne gleda druge tipe v oči, je psiho. Fant, ti ne sme naslavljati z grdimi imeni. V smislu kakšnimi, Bernarda? Fant, ne sme razširiti govoric o tebi. Ja, ker širnje govoriti za hrbtom ljudi je ponavadi nekaj, kar tipi počnemo. To je ta znan moški hobi opravljanja. Zato mi vedno beremo trač revije in se vedno pogovarjamo o drugih, ko se dobimo, medtem ko ženske večinoma govorijo o avtih in igrajo igrice. Fant, te ne sme sramotiti pred drugimi. Ne, sramotenje je očitno nekaj, kar se lahko počne samo na samem. Fant se ne sme do tebe obnašati kot do svoje lastnine. Kako je to skrbno in ljubeče? Tipi drugače na svojo lastnino pazimo za razliko od vas. Zato smo vedno v strahu, ko vam kaj posodimo. Tako kot mame, ko slišijo rešilca in se ustrašijo, da se je ti kaj zgodilo. Tako smo mi, ko slišimo policijo in ste vi vzeli naš avto. Fant te ne sme siliti v seks. Ja, to res ni okej. Čeprav, po drugi strani, če ste dejansko skupaj, te nekako ne bi rabil. Razen, če to vaš tretji zmenek, ali ste 13, pol ali mu dej, ali ga pusti, zakaj mučiš bogega človeka? Fant, te ne sme prepričevati, da je seks tvoja dolžnost. Malo isto stvar kot prejšnje pravilo, ampak ja, okej, res ni tvoja dolžnost. Isto kot ni njegova dolžnost, ostati v razmerju brez seksa. Mislim, zakaj si sploh z njim, če ti ni fizično všeč, ne vem, kaj jaz tukaj kaj ne štekam ali kaj? Fant, te ne sme poljubljati, ko ti to ne paše. Okej, kaj je zato seznam s pravili dejtanja ali priročnik za pasivno agresijo? Imam obratno pravilo. Kaj, če se punca ne sme s tabo pogovarjati, ko tebi ne paše? Ej, fair je fair. Če moramo mi ubogljivo čakati, da boste vi od volje za karkoli, morate tudi vi. Fant, te ne sme brez tvojega dovoljenja prijemati za zadnico ali dojke. Ja, to je res višek romantike. Od zdaj naprej, ko se poljubljaš s punco, jo moreš vprašati za vsak korak posebej. Ker to imajo ženske rade pri moškemu, totalno pomankanje samoiniciative in odločnosti. Te lahko zdaj primem za zadnico? Te lahko zdaj primem za dojke? Upam, da si tudi ti tako vzburjena kot jaz. Fant, te ne sme siliti v obliki spolnega odnosa, ki ti niso všeč. Ja, definirajte silit. Če te dobesedno drži dol, medtem ko ti to počne, pol valjda ni okej, ampak če te poskuša v nekaj prepričati, pol se pač pogajate. Kje povlečete črto je vaša stvar, ampak recimo samo, da nikoli ne bi šel na kolena za punco, ki ne bi šla zame. Če veste, kaj mislim. Fant te ne sme posiliti. Ja, ma nemoj pisati. Kaj pa, če ti fant povozi starše s traktorjem, to tudi ni okej. Res mislim, da ne rabi pisati v pravila dejtanja stvari, ki so že prepovedane v kazenskem zakoniku. Fant ne sme drugim razlagati o vajnem spolnem življenju. Fant, ja, ker to mi počnemo, definitivno ne punce. Pogovori tipa o seksu so ponovadi na nivoju fukav. Pogovori žensko seksu so ponovadi na nivoju doktorske disertacije. In kaj se je zgodilo s tistim, da ne smemo določati, o čem lahko kdo govori, a? Kam je zdaj poniknil svobodni govor naenkrat?
Fanti ne sme določati, o čemu lahko ti govoriš, lahko pa ti njemu. To sporočilo financira ministrstvo za enake možnosti. Fant ne sme zavrniti uporabe kondoma ali ti preprečevati jemanja kontracepcijskih tablet. Ja, ker to je velika želja vseh tipov, da punca ne bi jemala tablet. Kakšno pravilo zdraven, da punca ne sme nehati jemati tablete na skrivaj, pa ni potrebno, ker nenačrtovana nosečnost je vedno lahko problem samo za punce. Fantje se v resnici kar malo veselimo finančnega suženstva. In na koncu še digitalna pravila. Fant ne sme izrabljati tehnologije zato, da te zalezuje ali te nadzira. Fant, sorry punce, ampak nevarnost, da bi vas prehiteli v cyberstalkanju, je približno taka, kot da bi ženska zmagala na moškem tekmovanju v dvigovanju uteži. Ne, to je kar vaša disciplina. Fant ne sme čekirati tvojega telefona, elektronske pošte ali družbenih omrežij brez tvojega vedenja in dovoljenja. Ja, te je tipično moške poteze, a? Mislim, vsi tako moški kot ženske smo ljubosumni, ampak nas skrbi, da bi se vi s kom dali dol. To s kom si kdo piše, so vaše obsesije. Fant ne smejo tebe zahtevati gesel za dostop do teh omrežij. Ja, to je bolano početje, ampak spet, ne vem, če smo res tipi glavni vir kontrole in manipulacije v razmerjih. Fant ne smejo objavljati neokusnih objav o tebi na svojih ali tvojih profilih. Neokusne objave so pa karkoli ona reče, da je neokusno. Punce lahko presenetljivo dosti odločijo o tem, kaj lahko govoriš in kaj ne, ali se samo meni zdi. Fant, ti ne smem ves čas, ko niste skupaj, pošiljati sporočil in zahtevati, da mu odgovarješ na nja. Fant! Fant! To res zveni kot problem, s katerim se morajo ponovadi punce ukvarjati? Fant, ti ne smem ves čas klicati, če tebi ni do tega. Ne, okej, to je sarkazem ali kaj? To že malo zveni, kot da je ta ženska naredila neko anketo med svojimi kolegicami, kako one mučijo svoje fante in pol samo obrnila spole. Kaj bo naslednje? Fante ne sme sili, da hodite gledati romantične komedije? Fant ne sme zahtevati od tebe, da mu pošiljaš svoje razgaljene fotografije. Ja, tako je. Brez raznih bobs in vegana zahtev, prosim. Mislim, končno en problem, da je specifičen za punce, ampak ne vem, mu rečeš, da ne in daš telefon potiho, ali kaj? Mislim, da opreko slej šteka, če ni totalen čudak, in če pa je, je boljše, da to ugotoviš prej kot kasneje. Tako, to so bila ta pravila, ena so bila neumna, ena so bila okej in vsa so bila proti tipom. Tako da za malo prave enakosti so tukaj še moja pravila dejtanja za punce. Punca ti ne sme ukrasti puloverja, samo ker se v njem tako dobro počuti. Če mi vzameš pulover, mi kupi pulover, te stvari niso zastonj. Punca ti ne sme krasti hrane iz krožnika, ker je še lačna. Si hotla solato, imaš solato, čevapčiči so moji. Punca ne sme načenjati pogovora medtem, ko ti igraš igrice. Vidiš te slušalke? Ne pomenijo govori bolj na glas, pomenijo govori komu drugemu. Punca te ne sme zrajcati in se pol na polovici premisliti. Oziroma drugače rečeno, ne začeti nekaj, kar ne misliš tudi končati. Punca se ne sme začeti jokati vsakič, ko se nekaj minimalno skregate. Če to dela je čustveno izsiljevanje, menjaj punco. Punca se ne sme začeti jokati v javnosti in delati celih nekih scen zaradi malenkosti. Če to dela je čustveni terorizem, menjaj ključavnico. Punca ne sme začeti izbirati imena za otroke na prvem zmenku, to je psiho. Punca ne sme zahtevati, da ji ves čas govoriš, kako imaš rad in kaj vse na njej ti je všeč. Je tečno, čudaško in ponovadi znak, da nekaj ne štima čisto. In za nakonec, če je nekaj očitno narobe in punco vprašaš kaj in ona ti noče povedati, to dela je vse in je normalno. Mislim, ne dejansko normalno, normalno za ženske. Temu se kot hetero moški v razmerju pač ne da izogniti. In to je to za ta video. Če vam je bil ta video zabaven, ga lajkajte, naročite se na moj kanal in kateri logo je zmagal na natečaju, zveste hmalo. Ciao!